Dobar dan, dobrodošli v petem spletnem seminarju Pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji. Danes bomo govorili o tem, kako Evropska unija spodbuja kmetijstvo in samooskrbo s hrano. V razpravi bomo med drugim obdelali vprašanje, kakšen pomen ima prehranska samooskrba v luči pandemije koronavirusa. Ocenevali bomo učinkovitost evropskih blažilnih ukrepov pri spopadanju s posledicami koronske krize, ter se dotaknili vprašanja, kako bomo v prihodnjo nacionalno strategijo razvoja kmetijstva vgradili v nove skupne evropske kmetijske politike, ki ima visoke cilje, ki ohranja tudi pa kontra se pa tle ustavi. O vsem tem v tokratnem pogovoru z odličnimi sogovorniki pa so Franc Bogovič, evropski poslanec. Pozdravljeni. Dobar dan. Čakamo še doktorja Jožeta Podgorška, državnega sekretarja z Ministrstva za kmetijstvo, da se nam pridruži. Dobar dan. Je tudi že pridružen. Dobar dan. Slišimo. Pozdravljeni. Pozdravljeni. Glavni direktor Kmetijsko-gozdarske zbornice. Dobar dan. Lep dobar dan. In profesor dr. Aleš Kuta, agrarni ekonomist. Profesite, so pozdravljeni tudi vi. Živeli, pozdravljeni. Pogovor se je vodila Jerneka Drolec, in udeleženke vodi narka, da se nam v klepetalnici oglasite za vprašanje za goste ali besedo zdaj predajam poslušalici Manji Toča, vodi pisarne Evropskega parlamenta v Sloveniji, da nas uvede v razpravo. Lep pozdrav vsem skupaj, dobrodošli. Jaz bi uvodoma samo prosila, sem videla, da se zdaj vsi dali na mute, vsi govorci, da bo pol tudi boljši glas. Hvala. Torej, še enkrat, dobrodošli, lep pozdrav. Skupna kmetijska politika je ena najpomembnejših in tudi ena prvih skupnih politik Evropske unije. Pandemija koronavirusa nas je še posebej opomnila, da gre za strateško panogo. Spomnimo se samo teh prvih dni korona krize, ko smo Evropejci panično tekali v trgovine in pičili zaloge hrane. No, med epidemijo, vsaj za me in mislim, da za mnogo koga drugega, so se spremenile tudi naše nakupovalne navade. Začeli smo več nakupovati po spletu in zdaj raje posegamo po zdravi hrani, pridelani v naši neposrednji okolici. Prav pred nekaj dnevi pa je Evropska komisija v svojem predlogu dolgoročnega proračuna Evropske unije, ki se osredotoča predvsem na gospodarsko okrevanje Evrope, predlagala dodatnih 9 milijard evrov za skupno kmetijsko politiko. Zato je zdaj čas za premislek, kako lahko izkoristimo evropska sredstva za bolj trajnostno prehrano. No in tu je tudi tema današnje spletne razprave, pisanje Evropskega parlamenta, upamo, da bomo z današnjo razpravo prispevali k iskanju skupnih in boljših rešitev. Še enkrat bi se zahvalila vsem govorcem in veselim se razprave. Hvala. Hvala, Manja. No pa poglejmo zdaj finančni okvir in te finančne okrepitve. Začnimo z najbolj svežim dogodkom v povezavi s financiranjem kmetijstva Evropske unije. Ta torek je odbor Evropskega parlamenta za kmetijstvo in razvoj podeželja opravil razpravo z evropskim komisarjem za proračun Johannesom Hanom. V razpravi ste sodelovali tudi vi, gospod Bogovič. Ste dobili pojasnila glede proračunskih sredstev za evropsko kmetijstvo in za razvoj podeželja v celem novem sedemletnem finančnem obdobju. Ter govorili ste tudi o tem novem paketu okrevanja, od katerega je za kmetijstvo namenjenih 15 milijard. Skratka, sredstev je kar veliko. Kakšen je vaš komentar, kako vi ocenjujete te okrepitve finančne? Kot je bilo že rečeno, je kmetijska politika ena teh tradicionalnih, najstarejših, tudi skupna politika za vse države, ki se že odvija vrsto let. In mi smo bili sedaj že v pripravi novega podlag za nov finančni okvir, se pravi od leta 2021 do 2027. Izhodišča, ki so bila prvotno predstavljena, so bila za kmetijstvo nekaj slabša kot to, kar je bilo sedaj v tem
novem paketu, ki na nek način govori tako o novi finančni perspektivi, kot tudi o teh dodatnih sredstvih za oživitev in pa ukrepitev in pa na nek način narediti evropsko ekonomijo in Evropo bolj odporno. Znotraj tega samega paketa je, kot je bilo že rečeno, na kmetijstvo vemo, da imamo dva stebra. V prvem stebru je, bil ukrepljen za teh omenjenih že 9 milijard. Jermejka, vi ste pa omenili 15 milijard, ki je pa ukrepitev programa razvoja podeželja in to znotraj tega nova generacija EU-ja, ki je New Generation EU. Se pravi, da je sedanji predlog nekaj boljši, še vedno gre za relativno zmanjšanje tam, nekje na približno 8% proti prejšnji finančni perspektivi. Za nas pa je zelo pomembno, da se je program razvoja podeželja iz teh predlaganih 75 milijard sedaj povečal na 90, kar pomeni, da je v Sloveniji, ki ima oba sklada približno enako velika, se pravi program razvoja podeželja in prvi steber sta podobno velika, to je zelo pomembno, kajti generalno je prvi steber v okviru kmetijske politike trikrat večji od programa razvoja podeželja. Se pravi, mi imamo relativno dosti močnejši program razvoja podeželja in zato je za nas zelo pomembno in to je ena pozitivna novica. Drugo je tudi to, da je znotraj drugega dela proračuna v okviru kohezijske politike tudi predvidenih 15 dodatnih milijard, in tam je potem še program regionalnega razvoja, ki se na nek način kombinira z, tem programom razvoja podeželja. Tako da v osnovi je še vedno zmanjšanje. Poslanci, predvsem tisti, ki smo združeni v odboru za kmetijstvo in razvoj podeželja, ves čas trajamo na tem, da se nominalno naj sredstva ne zmanjšajo, vendar to, kar je zdaj predstavljeno, je približek. So pa bili v vmesnem času že tudi nekateri ukrepi sprejeti, ki so pa predvsem poskušali odpraviti in gasiti te težave, ki so nastale ali zaradi blokad v prometu ali zaradi pomanjkanja delovne sile, kakor tudi večjo fleksibilnost tako na programu razvoja podeželja, kjer se lahko sedaj država sama odloči, da spremeni del programa podeželja in ga prilagodi in s tem odgovarja na te krize. Prav tako pa je sedaj v zaključni fazi tudi debata, da bi znotraj preostalih sredstev iz sedanje finančne perspektive 14-20 od 1 do 2%, tu se še sedaj pogaja Evropski parlament in naš odbor z svetom, lahko dodelili tudi tistim kmetijam, ki so bile najbolj prizadete tudi v obliki enkratne pomoči tam nekje do 5 do 7 tisoč evrov na kmetijo. Tako da ob tistih standardnih ukrepih, skladiščenja in podobnih stvarih je Evropska unija poizkušala iti nasproti sektorja, ki se je pokazal, da je trden. Mi nismo trpeli pomankanje hrane v Evropi, na nek način bo v začetku težava malce v logistiki, sicer pa je problem sedaj, ko so nekateri sektori na koleni od turizma in podobno, da z pravilnimi ukrepi omogočimo to, da bo v tem kritičnem letu, ki ga ocenujem od zdaj naprej, ne bil problem in pritisk na posamezne kmetije, da bi propadale. Tako da gre za kombinacijo zaključka sedanje finančne perspektive, večje fleksibilnosti, manj kontrol, po drugi strani pa tudi, da bi znotraj nove finančne perspektive bilo na razpolago več sredstev, ki pa jih bo potem vsaka država v strateškem načrtu morala nameniti za tiste panoge in za tiste ukrepe, s katerim bo najbolj pomagalo kmetijstvo. Gospod Podgoršek, kako pa na kmetijskem ministrstvu ocenjujete odziv Evropske komisije na korona krizo na območju kmetijstva, te blažilne ukrepe, finančno podporo? Slovenija je bila recimo v svojih predlogih ukrepov precej bolj zaščitniška od Evropske komisije, glede na to, da naša država je v svoji interventni zakonodaji predvidela možnost, da po potrebi tudi prepove uvoz živil, oziroma da poseže na ceno na trgu do hudih motenj in je bila zaradi tega deležna precej ostrega pisma iz Bruslja. Se torej vam zdi, gospod Podgoršek ali pa na ministrstvu, da je Evropska komisija se odzvala prepočasi, premilo, kako? Ja, hvala lepa, lepo zdrav tudi v mojem imenu.
Mi na ministrstvu ocenjujemo, da je Evropska komisija v dani situaciji odreagirala verjetno prepočasi, ampak v tem trenutku že lahko rečemo, da je verjetno še vedno ujela nek termin, s katerimi bomo lahko pomagali s posameznimi sektorskimi ukrepi za pomoč posameznim sektorjem, tako na vinskem sektorju, kot na mlečnem sektorju in tudi drugim. Res pa je, da smo verjetno v tistih tednih v začetku marca, ko se je začela pripravljati epidemija, na našem ministrstvu verjetno delali mnogo bolj operativno in hitro in tudi v paketih, proti korona paketih, iskali učinkovite rešitve za pomoč posameznim sektorjem. Seveda tisti, ki so dovoljeni, kot dovoljena državna pomoč oziroma po sistemu de minimis, od nadomestil za kmetijska gospodarstva, ki so utrpela upad prihodkov in nadomestila za izpad dohodka, kar se v nekaterih primerih izkazuje kot morda tudi ne najbolj posrečeno rešitev. Potem smo omogočili tudi nekatere druge. Če preletiva te vladne protikoronske pakete, ena, dva, ja. Kateri najbolj pomagal kmetijstvu in živilstvu? Ne bomo je najbolj pomagal ravno ta tako imenovani 74. člen protikorona paketa 1, ki govori o nadomestilu za izpad dohodka. V okviru tega dela smo okoli 10 milijonov evrov namenili za izpad dohodka na posameznih sektorjih, zlasti na sektorju mesa, govejega mesa, na sektorju vinogradništva in pa na sektorju kmečkega turizma. Zahvaljujoč relativno ugodni situaciji korona krize, smo veseli nekaterih ukrepov, ki so bili predvideni v paketu proti korona paketu 1, in da jih ni potrebno nikoli uporabiti, ravno tako tudi ne v ukrepu iz tako imenovanega interventnega zakona, ki pa je res nastal, ki ste ga že omenili v začetku sredi marca praktično, ki je govoril tudi okrog regulacije trga, uvozov in tako naprej. Kot sem že omenil, zahvaljujoč relativno ugodni situaciji, nekaterih ukrepov res nismo uporabili črpati in tukaj smo mislim, na koncu lahko veseli, da smo se iz tega na nek način lahko izvili. Skratka, gre pa za, tudi v kmetijskem sektorju za večino ukrepov, ki jih lahko koristijo ostalo gospodarstvo, gre za odloke plačila prispevkov za kmete, za oprostitev plačila prispevkov za kmete, ki so zašli v težave, torej ki je bil padec prihodkov zaradi COVID-19 dovolj velik. Potem smo tistim, ki so zavarovani iz kmetijske dejavnosti, omogočili tudi izredno pomoč v obliki temeljnega dohodka, kot tudi za ostale SP-je in druge podjetnike v Sloveniji. Tudi pri dohodnini smo govorili o oprostitvi plačila akontacije dohodnine. Potem še nekatere ukrepe za ribiški sektor. Zelo veseli smo, da smo v ta proti korona paket 1 spravili tudi člen, ki govori o tem, da morajo javni prehranski obrati kupiti vsaj 50% hrane slovenskega porekla, torej tisti prehranski obrati, ki kupujejo na letnem nivoju do nivoja evropskega portala. V tem delu je Slovenija dokaj svobodna pri odločanju, tudi pri nabavi hrane v teh prehranskih obratih, medtem ko pri večjih zavodih, ki kupujejo več hrane, večje količine hrane, torej v večji vrednosti, kot je ta meja evropskega portala, pa so še vedno zavezani tudi k evropskim pravilom, torej velja naš zakon o javnem naročanju. Seveda smo sproščali tudi ob težavah pri sezonskem delu v kmetijstvu, smo sproščali oziroma smo omogočili, da tisti, ki pa bi želel delati po principu sezonskega dela v kmetijstvu, tudi tujci, ki pridajo v Slovenijo na to delo, da bi lahko delali praktično neomejeno število dni do konca letošnjega leta. In kar pomeni, da smo naredili odmik od zakona o kmetijstvu, ki govori o tem tako imenovanem 90-dnevnem roku. Zdaj v protikorona paketu 3 smo ravno na to delovno silo, sezonsko delovno silo, tudi dogovorili in uskladili in v končni fazi je vlada tudi sprejela ureditev, da tujci, ki prihajajo na delo v Slovenijo izven Evropske unije, torej tujci, ki prihajajo iz držav izven Evropske unije, lahko se jim njihovo delovno dovoljenje podaljša
za 150 dni, kar pomeni, da lahko te oba ukrepa nekako sestavimo skupaj, da lahko torej tujci tukaj res lahko nemoteno delajo. Zdaj, kar se tiče... Do konca že teh ukrepov, se mi zdi. Veliko jih je bilo. Zdaj, kar se tiče protikorona paketa 3, pa lahko rečemo, da smo v tem delu dali velik podarek predvsem na tistih panogah, za katere ocenjujemo, da so deficitarne v Sloveniji. Govorimo predvsem o rastlinski pridelavi, govorimo o postavitvi rastlinjakov, o nekaterih poenostavitvah, ravno tako pri poenostavitvah, pri pridobivanju oziroma o pospešitvah pri pridobivanju vseh ustreznih dovoljenj, soglasodajalcev, za postavitev namakalnih sistemov, za postavitev rastlinjakov, če želite tudi opore za sadovnjake, mreže proti toči in tako naprej. Skratka, v tem delu smo naredili, se mi zdi pomemben korak k temu, da bomo lahko povečali z investicijami. Veste, da proti korona paket 3 velja v večjem delu samo do konca letošnjega leta, tako da računamo, da se bo letošnjem letu vseeno neke investicije v tem delu zbudilo. Potem smo dvignili tudi prag za predelavo malega obsega iz 3500 na 7000 evrov. Ravno tako smo v ta zakon napisali, da bomo lahko nekatere akontacije subvencij, ki jih bomo v letošnjem letu izplačali, da se bodo štele v dohodninsko leto ob dohodninsko leto tistega leta, ko bodo izdane končne odločbe, torej v dohodninsko leto 2021. Ravno tako smo zelo veseli, da smo lahko v tem paketu dobili tudi nadomestilo za, bomo rekli, tako imenovane kmečke žene, ki delajo na kmetijah, ki so starejše od 65 let, ki so jih praktično vsi ostali ukrepi obšli in smo tudi v tem delu, smo veseli, da smo tudi v ta namen na koncu pobrali okoli 1200 vlog in jih uspešno rešili in tudi že izplačujemo. Dogovorili smo tudi, da vsi ukrepi, ki veljajo za turizem, veljajo tudi za kmečke turizme in pa seveda, ko smo že rekli na tem sezonskem delu in dohodnini na področju kmetijstva, smo dosegli tudi dogovor, da lahko za zakup državne zemlje, ki je v zaraščanju, lahko zakupniki najamejo, zakupijo to zemljišče brezplačno za obdobje 10 let, koliko jo reaktivirajo. Zdaj pa mi dovolite samo še misel glede omejitve uvoza, izvoza in regulacije cen. Mi smo v tisti interventni zakon zelo jasno napisali v uvodu tega zakona, v členu tega zakona, da bi lahko koristili ta člen samo v primeru, da bi bila ogrožena prehranska varnost prebivalcev Republike Slovenije. In bi ga nikakor ta zakon, ta prvi interventni zakon nikoli ni bil mišljen, zato da bi lahko preko tega zakona regulirali poslovne poti v sami Sloveniji, ker to se vsi skupaj zavedamo, da takšne dejanja so ena najhujših kršitev pristopne pogodbe k Evropski uniji, torej omejitev prevoza blaga in vse. Tako da to pojasnilo se je urožano. Ja, za zdaj le dovolj. Zdaj pa še Branko Ravnik, mogoče bi vi lahko bolj na kratko odgovorili, da pridemo na okrog. Ja, hvala. Ja, jaz ne bom komentiral nacionalnih ukrepov, ker do teh smo se že opredelili. Kako učinkoviti so vsi ti ukrepi, katerih je bilo govora? Ja, vse kot rečeno smo že večkrat komentirali te nacionalne ukrepe in smo jih tudi pozdravili. Mogoče je naša skrb predvsem v tem, da je prenehal veljati 74. člen, ki omogoča dejansko zelo aktivno pomoč v posameznih sektorjih, koliko se znajde v težavah. Se nekako ocenjujemo, da se ta krč oziroma da se bodo posledice te epidemije kazale še skoraj skozi celo leto. Vsekakor pa vsi ukrepi, ki so bili omenjeni, so seveda dobrodošli. Ker se EU ravni tiče, ki je na nek način omogočala tudi vzpostavitev teh ukrepov na nacionalni ravni, seveda moram reči, da smo bili ves čas kritični do večletnega finančnega okvirja predlagane in ta zadnji predlog je nekako
šel v omilitev teh naših kritik, vendar še zmeraj ostaja odprto vprašanje, ker ta sredstva bodo predvsem namenjena izvajanju strategij zelenega dogovora, kako bo seveda potem delitev teh sredstev izvedena tudi na nacionalno ravno, ampak o tem mogoče malce kasneje, ko bo govora o teh dveh strategijah. Sicer pa smo na evropski ravni seveda pozdravili te možnosti, ki jih je ki jih je komisija omogočila od podaljšanja veljavnosti ukrepov skupne kmetijske politike v prihodnje leto. To je seveda malce samo po sebi umevno, ampak je izjemno pomembno, da mi imamo seveda tudi v letu 2021 in da bomo imeli tudi v letu 2022 normalno financiranje vseh ukrepov kmetijske politike. Pozdravili podaljšan rok za zbirne vloge, mi ta rok v Sloveniji koristimo in je zelo pomembno za to, da operativno lahko pridemo potem do denarja, seveda posebno ureditev državnih pomoči, ki je omogočila sploh to, da se je 74. člen kot tak izvajal. Tudi ukrepe za stabilizacijo trga, ki so za slovenski trg manj pomembni neposredno, ampak imajo pa zelo močan vpliv potem posredno, ker če gre pride do zasebnega skladišča oziroma do umika s trga na ravni EU-ja, to direktno vpliva potem tudi na naše trge, čeprav naša živilska industrija neposredno tega ne koristi v veliki meri. Najbolj pa smo seveda zadovoljni s to možnostjo izplačila neposrednih plačil v višjem deležu že v letošnjem letu. Namreč računamo, ker nekako ostali ukrepi se bodo izveneli in bo ta ukrep eden ključnih v jesenskem obdobju in res pričakujemo, da ga bo država seveda v največji meri tudi izkoristila. Zdaj na zadnje predlog, ki je bil dan v obravnavo, to je nov ukrep v programu razvoja podeželja za podporo malim predelavam, pa tudi zelo pozdravljamo, se gre za nujno poseganje v en sektor, ki je bil tudi prizadet, pa pravzaprav zdaj skozi te ukrepe, ki so bili omenjeni, niti ni bil naslovljen in nekako računamo in ministrstvo se je odločilo, da ga bo, ko bo enkrat operativen tudi izvedlo, da bo to eden izjemno pomembnih ukrepov na področju podeželja. Seveda pozdravljamo pa tudi večjo prožnost skladov in ostale ureditve, ki so bile v okviru zakonodaje sprejete. Hvala, gospod Ravnik. Naše ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano je zelo hitro ukrepalo za pomoč. Predvsem vidimo, da kmetom, potrošniki, kljub zaprtim mejam nismo bili deležni pomankanja, čeprav so menda imeli na ministrstvu precejšnje skrbi, kako bo z zelenjavo. Gospod Kuhar, v času epidemije se je pospešeno začelo govoriti o pomenu naše prehranske samooskrbe. O tem, kako bi morali v deficitarnih panogah od prašičereja in zelenjadarstvo dvigniti stopnjo samooskrbe. Ali današnji čas v razmerah epidemije zahteva visoko stopnjo samooskrbe? Ja, lep pozdrav. Verjetno tisti, ki me poznate, veste ta moj problem oziroma strokovni pomislek sploh glede uporabe tega izraza samooskrbe. Samooskrba je namreč en zelo nenavaden in v redko katerih državah sploh še uporabljan termin v političnem diskurzu ali pa strokovnem diskurzu. Sloveniji se je pa zelo dobro ukoreninil. Naj takoj na začetku povem, da seveda nimam nič proti temu, da se v Sloveniji povečuje delež oskrbe slovenskega porekla živil na slovenskih trgovskih policah. Vendar to nima nobene zveze s samooskrbo, je zavajajoče in diskusija o samooskrbi, če debatiramo o tem v čistem strokovnem smislu in korektno, nima pa nobene zveze s to skrbjo, ki jo politiki in nosilci oblasti imajo in tudi večina državljanov seveda pod terminom samooskrbe razume nekaj drugega. Skratka, moj prvi predlog je to, da bi samooskrbo iz političnega diskurza ukinili in se začeli pogovarjati o konkurenčnosti, o večjih deležih slovenskih živil na živilskih policah v trgovini, ker bi seveda to popolnoma predrugačilo konotacijo v razpravah. Samooskrba je namreč izraz iz 60-ih let v svinčenih socialističnih državah so ta izraz uporabljali in implicitno samooskrba usmerja razpravljalce ali pa
nosilce bližnjega odločanja, k protekcionizmu, k radikalnim ukrepom, k netržnim ukrepom, skratka komunističnim, socialističnim, ekonomskim prijemom, ki pa seveda v 21. stoletju v sodobnih srednjeevropskih državah nimajo svojega mesta. In zato, ker mi v bistvu desetletje govorimo o samooskrbi politiki in pač ta nevladna scena, ki se okrog politikov vrti, se usmerja v reševanje samooskrbe intenzivno, politični diskurs na, to, na tej temi, napori, skrbi, ne, v zadnjem desetletju so bili enormno veliki, ne, to ne moremo zanikati. Ne. Rezultatov pa ni, oziroma rezultati so pa negativni. Zdaj se lahko vprašamo, zakaj je temu tako. Temu je seveda zaradi lahko, ne vem, dva razloga stavili, to neučinkovitost državnih uradnikov in uprave, ki se je z reševanjem problema samooskrbe ukvarjala desetletje in več. Ali je pa to, kar sem prej povedal, da je v bistvu skrb in koncept, konstrukt samooskrbe neustrezna za reševanje problemov, kot jih v Sloveniji imamo. To pa je nizka konkurenčnost, verige, agroživilske verige v bistvu ne obstajajo, marsikdo jih ne razume. Tako da to bi bil en pomemben korak naprej, če bi bil seveda državna uprava, nosilci oblasti, nevladne organizacije, ki okrog kmetijstva delujejo, če bili sposobni ta korak naprej v času 30 letja prestopiti in s tem bi se seveda bistveno spremenila ost intervencija. Ne? Če bi mi pozabili duh 70-ih, 60-ih let v socialističnih državah in se predstavili v bistvu tržno realnost, govorili o krepitvi proizvodnega potencijala, govorili o krepitvi konkurenčnosti, razvoju produktivnosti, v Sloveniji kmetijstvo produktivnost stagnira več kot 20 let, a ne? Kljub vsej želji in skrbi in naporom kmetijske politike in nevladnih organizacij, so trendi negativni. Tako da pač ta strokovni dvom, da je debata okrog samooskrbe relevantna, je izrazito močan in ga je brez težave možno podkrepiti. Gospod Bogovič, kako pa se na ravni Evropske unije govori o prehranski samooskrbi? Ker Slovenci to nekako razumemo bolj kot prehranska varnost mogoče. Koliko je v tem pogledu varna, samopreskrbno varna Evropa? Ali se je že zmanjšala odvisnost od uvoza pri beljakovinski krmi za živino, kjer je največja odvisnost? Najprej okoli samega termina samooskrba in pa tudi izkušnje iz Evropskega parlamenta, zdaj, ko sem že 6. leto v Evropskem parlamentu, prvih 5 let v prvem mandatu ta beseda, ki dosti ni, ali pa bi lahko celo rekel, naj ne bi uporabljala, ali pa se ni smela uporabljati. Zanimivo pa je, kakšna je bila razprava 10. marca, ko smo bili nazadnje še v Evropskem parlamentu v Bruslju in smo imeli razpravo o problemih, ki so bili izvani s COVID-om. In toliko krat, ko sem na tej seji slišal besedo samooskrba, je nisem v 5 letih. Govorimo pa zdaj o širšem kontekstu te samooskrbe in ga je na nek način Evropska unija, recimo na področju zdravstvene medicinske opreme. Mi smo prišli v situacijo, ko smo imeli logiko, da pač trg vse uredi, ostali brez enostavnih mask, ostali brez respiratorjev, ventilatorjev, ki so se po evropski ameriški tehnologiji proizvajali v Aziji in ni pri nas. In tudi eden izmed ukrepov, ki je sedaj v okviru New Generation EU, je določitev nekih strateških stvari, katere konc konca Evropske unije ne bi imela doma. Učinkovine za zdravila, na primer, kjer smo odvisni od kitajske. Ja, se vrnemo na prehrano. Ampak je povezano v tem kontekstu, kjer imamo znotraj Evropske unije v zadnjih letih, se strinjam z dr. Kuharjem, zaradi manjše konkurenčnosti, prostega v nekaterih delih, koncentracija te proizvodnje v posameznih panogah, ki gre ali proti Mediteranu v zelenjavi sadju, ali pa ne vem, proti Severni Evropi pri meso, mleko in podobni zadevi. In tu mislim, da je sedaj na vrsti vsaka nacionalna politika, ki bo v strateških dokumentih posamezne države najprej, po moje, morala upoštevati in imeti na osnovi naravnih danosti primerne usmeritve in bo ta oskrba tudi nekje na nivoju Evropske unije se merila, v kakšni panogi pa
je najbolj vredno, da tudi doma podpremo za ukrepi, ki jih je tudi že omenil, naprimer dr. Podgoršek, kot so namakanje, plastenjaki, mreže, da bo ta konkurenčnost in večja tudi doma. Kar se tiče Evropske unije, zanimivo, da je Evropska unija v lanskem letu imela največji presežek na področju trgovine z kmetijskimi pridelki in pa tudi izdelki, tako da od nekje 270 milijard tega blagovne menjave je bilo okoli 150 milijard izvoza in pa 120 uvoza, se pravi, da je za 30 milijard več teh produktov bilo izvoženih iz trgov. Je pa zanimivo, ne, da osnovne surovine, kot je Evropska unija največkrat uvoznica, tu so, ne vem, soja in pa beljakovinski pripravki, kjer je približno 20 milijard uvoza v Evropsko unijo in je Evropa, ne vem, pri soji 10% samooskrbna. In generalno beljakovinski pripravki, zanimivo je, da recimo se tu merita tudi kava, kakao, kjer je pol toliko, kot je uvoz soje, tudi kave, kakava. Na drugi strani Evropska unija ima pšenice za dosti, je celo več izvozi, kot je uvozi na nivo Evropske unije. Pri ostalih produktih pa lahko govorimo, ne vem, pri zopet mlečni izdelki, veliki izvoz, lansko leto je bilo tudi precej več izvoženega prašičega mesa, predvsem zaradi problema v Kitajski. Potem pripravljene hrane, ki se merijo po teh kategorijah, je Evropska unija izvoza za 24 milijard več, kot je uvozla. Čokolade je tu, ne vem, za 50 milijard. Vina so tista področja, kjer je Evropska unija tudi ima za 10 milijard več izvoza, kot ga uvozi. Tako da znotraj globalno gledano lahko rečemo, da sta Severna Amerika in pa Južna Amerika, predvsem kontinenta, odkoder se veliko teh surovin izvozi širom po svetu, medtem ko je Evropa tista, ki z intenzivno tudi živinorejo, pa tudi z potem to industrijo na področju mleka, mesa, pijač, naredi ta velik izvoz. Prav da poudarimo, naprimer v tej bilanci, da v številkah omenimo, da Evropa za približno 20 milijard več uvozi sadja, kot ga izvozi. In tu predstavljajo agrumi, ne vem, 13 milijard od tega. Se pravi, zelo velike številke so tam, kjer jih v Evropi enostavno tudi ne moremo predelati. Tako da tu na uvozni strani beljakovinske komponente, koruza delno, potem tudi kakao, kava kot sem želel, izvoz in pa te tropsko sadje in pa sadje zelenjava, tisto, ki je uvozno. Potem je pa treba znotraj Evropske unije gledati posamezna področja, mediteranski del sadje zelenjava v pribitku, severozahodna Evropa, prašičje meso, tudi mleko, mlečni izdelki, tako da pri tej samo skrbi oziroma tem o skrbi, kje se kaj predeluje, treba biti kar bolj precizen, tako znotraj Evropske unije v relaciji do kontinenta in pa tudi v sami Sloveniji. Ja, hvala. Doktor Kuhar, mislim, da bi morali vi tukaj še kaj dodatno razložiti in potem bom dala besedo še Branku Ravniku, ki se je tudi priglasil k besedi. Doktor Kuhar, glejte, mi govorimo, da imamo vsega praktično dovolj in da ne bomo lačni, ampak potem odkud ta strah, ko je prišla pandemija, da bomo lačni, pa še nekaj se je pokazalo. Tudi ko smo pri mesu, govejem mesu, več kot 100% samooskrbni, pa se je to meso izvažalo v tujino in mi nismo... To so vse nesmisli, ki v bistvu se pojavljajo, ne, z uporabo napačnih 30-40 let starih konceptov samooskrbe. Samooskrba je v osnovi, bi rekel, inherentno ima, da se traži protivnik, vanjski protivnika, ne, če se jugoslovansko izrazim, ne. Samooskrba ima v sebi ta element. Išče se sovražnik iz tujine, ne pogleda se, kaj je narobe z nami. To je pač moja največja strokovna porekanje uporabi tega izraza. Slovenija mora zelo veliko sama narediti. Slovensko kmetijstvo je zaostalo, nekonkurenčno, med najmanj razvitimi kmetijstvi znotraj Evrope 28-27 in tako naprej. Če pa mi govorimo o samooskrbi, pa gledamo tujce, gledamo sovražnike, protivnika, izvan, ne, naše lepe zemlje, tako da se malo pošalim. Skratka, jaz mislim, da je dejansko čas, da mi tukaj gremo 10 let, 20 let, 30 let naprej.
samooskrba tudi meša, ne? Gospod Bogovič je zelo lepo in natančno povedal, kaj se tiče, kar se tiče bilance Evropske unije. Ampak in je bil natančen, sem ga poslušal, ker to seveda moje priljubljeno področje in me natančno razlaga, ampak samooskrba pa meša živilske izdelke in surovine v en koš, kar je popolnoma netransparentno. Ne? Mi ne moremo v času 2020 govoriti o enem miksu, če pa vemo, da je intervencija, ki je potrebna zelo natančna v zaostalem slovenskem kmetijstvu in živilski industriji. Tako da, kar si moram privoščiti, ali pa nujno si moram privoščiti, je natančna razprava, ročevati med neužitnimi kmetijskimi surovinami in živilskimi izdelki, ki jih treba predelati. Najboljš primer je meso govedi, ki je Slovenija ima izrazite konkurenčne prednosti, vendar samooskrba je visoka, potrošniki pa dobimo med 60-65% mesa in mesnih izdelkov Slovenije na bazi govedega. Na bazi govedi je slovenskega porekla. Podobno je pri mleku. Tako da, dejmo ta korak naprej narediti. Ne? Generacijski premik je nujen, teme se morajo spremeniti, to so šlager pesmi, ki jih poslušamo 30 let. Rezultatov ni. Ne? Se pravi, mi imamo na področju proizvodnega potencijala v kmetijstvu porazno sliko, 30 let se v bistvu ne spreminjajo stvari. Tako da, očitno je nekaj narobe s tem, če mi v bistvu ta politični diskurs vrtimo v istem razvojnem modelu. Po drugi strani, bo treba kljub vsemu nekaj povedati. Ne? Slovenija nima poraznih rezultatov kmetijske politike v področju, kjer se najbolj, rekel, bodi si odprto ali pa zaprto angažira. Ne? Mi nimamo revščine na podeželju, ne? Mi imamo razvito podeželje v smislu infrastrukture. Marsikatera bolj razvita evropska država ima večje težave na podeželju v smislu kohezije, v smislu enakomerne razvitosti, v smislu radikalne revščine na podeželju. Slovenija tukaj nima težav, zato ker se politika pač 30 let ukvarja s kmeti, ne pa z kmetovanjem, ne pa s proizvodnjo hrane, ne s proizvodnjo, se pravi, z ustvarjanjem in krepitvijo oskrbnih verig, ampak pač z dobrobitjo kmetov, kar je lahko zelo, zelo, bi rekel, legitimen cilj politike, popolnoma niti slučajno ne oporekam, ne? Da se politika, da se državni uradniki trudijo za to, da ljudem na podeželju, ki kmetujejo, je njihov standard ok, vendar potem mi ne smemo biti presenečeni, da je pa proizvodni potencial takšen, kot je, izrazito slab, nizek, naša konkurenčnost je, bi rekel, med najslabšimi v Evropski uniji. O tem se pa mi ne pogovarjamo. Mi se pogovarjamo o samooskrbi, ki je nek virtualen konstrukt iz nekih popolnoma drugačnih časov. Gospod Ravnik, mislim, da ste prej želeli besedo, ja. To samo oskrbo. Ja, tako je, ker moram se na tole odzvati, ne, se ne strinjam z dr. Alešem v teh navedbah, ker gre za dejansko predstavitev nekega doktrine liberalnega koncepta, na katerem temelji celotno naše obdobje razvoja te države in se je izkazal zdaj ravno v tej krizi kot nekaj, kar ne funkcionira. Zakaj? No, mogoče še to. Na evropski ravni se je v preteklosti govorilo veliko o prehranski varnosti. Moram reči, da zdaj se pa malo delitev dela. Ne? Vzhodnoevropske države govorijo o samooskrbi, zahodnoevropske države pa izjemno močno govorijo o lokalni preskrbi. Sej v ozadju je pa cilj enak. Ampak, če se vrnem nazaj. Konkurenčnost da, vendar konkurenčnost pod enakimi pogoji. In če imamo mi naše kmetijstvo strukturno tako organizirano, ali pa tako strukturno, kot je, če imamo naravne omejitve, take, kot jih imamo, in vemo, da imamo 85% teritorija države je območje z manj primernimi za kmetijsko dejavnost, in če imamo stanje na trgu tako, kot imamo, tako koncentrirano trgovino, ki praktično diktira kompleten tempo, in da imamo razmere generalno, če se primerjamo z drugimi državami, ki nekako favorizirajo svoje proizvajalce oziroma živijo ali pa pridelujejo v okoljih, ki so izrazito ugodni ali pa mogoče temelijo celo na kakšnih, rečemo, sužne lastniških odnosih, kot je pridelava zelenjave na jugu. Torej, če konkurenčnost da pod enakimi pogoji, ampak to ne more biti popolni liberalni koncept, se pravi, država mora imeti neko usmerjevalno politiko. Mi smo pa ob osamosvojitvi rekli,
izberemo liberalni koncept, ljudi naj se znajdejo za izgubo dohodka in damo pa podporo oziroma ta neposredna plačila oziroma ukrepe kmetijske politike in smo se premalo ukvarjali s tem prvim delom, kako zagotoviti enake konkurenčne pogoje vsem, ki delujejo na trgu. In to je tisto, kar moramo mi v prihodnje nasloviti, če hočemo naše kmetijstvo dejansko pripeljati ven iz te krize in konkurenčno, da, vendar na enak način kot tista hrana, ki prihaja k nam na trg. In mi ne dobivamo na naše mize samo hrano, ampak dobivamo tudi nadomestke in dobivamo hrano, ki je bila pridelana v nepoštenih pogojih in dobivamo hrane iz množičnih, kot množičen produkt, ki mu je seveda težko konkurirati z eno tako mehno, reko nišno proizvodno, kot je v Sloveniji in seveda najprej moramo pa zagotoviti, da bo prebivalstvo te države boljše živelo, da bo lahko kupovalo tudi malce dražjo hrano, ali pa mogoče jih osvestiti, da bodo tudi strukturo proračuna prilagodili in da bodo več dali pomembnosti hrane v družinskem proračunu kot pa ostalim dobrinam. Ne morem, sicer imam še veliko zapovedati, ampak žal ne gre na krajše. Hvala. Ali bi želel zdaj kdo replicirati? Doktor Kuhar? Jaz bi zelo na kratko nekaj povedal. Skratka, apsolutno obrane, tukaj nobenega problema nimam, ampak fokus in stalno ponavljanje, da imamo mi težke proizvodne pogoje, to v bistvu nas v razvojnem smislu zelo, zelo zadržuje, nas vleče nazaj, mi mislimo, da smo v bistvu nesposobni konkurirati. To je prva stvar, druga stvar je pa ne smemo pozabiti. Največja rana slovenskega kmetijstva je v bistvu velik delež kmetov, ki niso vezani v formalne ekonomske tokove. Mi imamo okrog 20% kmetov, ki so sploh kakorkoli prisotni na trgu, ki se lahko postavijo v bitko preostale kmetije, bodi si ne proizvajajo več nič ali pa zelo malo, predvsem same zase. To je meni največja skrb. Mi moramo se predvsem fokusirati za doseganje teh ciljev, ki jih ti nagovarjaš, seveda v to, da se usmerimo na tržne proizvodne, tržne kmete, se pravi kmete, ki jim je kmetovanje, proizvodne hrane, eksistenčna nuja v smislu poslovne aktivnosti. Imamo pa zelo neugodno strukturo demografsko, ki pa nima nobene zveze z prehransko suverenostjo, samo skrbo nacije, ampak ima predvsem veze, je pomembna velika razvojna težava Slovenije, da imamo na podeželju velik delež ljudi, ki so socialno, bi rekel, na robu, se jim reče kmet, ampak oni niso del sodobnih tržnih verik, ampak so pač gospodinstva na podeželju s statusom kmeta, ki kmetujejo bolj kot ne zase ali pa za širši krog. In ko bomo ta presek naredili, se pravi, bomo izločili profesionalne razvoj usmerjene kmetije, ki jih je 20% vseh slovenskih kmetijskih gospodarstv, in preostalih 80 jih seveda ohranimo v nekem varnem socialnem omrežju, ampak jim ne moremo več reči in ne moremo jih siliti v to, da sodelujejo v krepitvi konkurenčnosti slovenskega kmetijstva, ker to niso kmetije v razumevanju leta 2020. S tem, to bi naredili pomemben korak naprej v modusu, modelu razvoja slovenskega kmetijstva, je pa to seveda, dovolite izrazo, ne, to je harikiri, to je zelo, zelo težko narediti, ne, ker seveda in politika in nevladne organizacije želijo imeti zelo velik bazen svojih članov, s tem se seveda ta politična ekonomija utemeljuje, ampak mi zaradi tega ne naredimo koraka naprej, ker si tega kritičnega, bi rekel, realizacije, dojemanja ne želimo privoščiti, ne zmoremo. Ne? In flancamo o 70 tisoč kmetih, ampak od te 70 tisoč kmetov je proizvodno usmerjenih kmetov, ki prodajajo v zadruge, izvažajo, če hočete, v tujino surovine, žive živali, karkoli, prodajajo slovenskim živilskim podjetjem, jih je nekaj več kot 10 tisoč, 20 tisoč. Ostalo je pa, so pa prebivalci na podeželju, ki kmetujejo. Ne proizvajajo hrane za prebivalstvo. To je moja glavna skrb. Hvala, doktor Kuhar. Zdaj pa še besedo dajem gospodu Bogoviču. Kako pa z evropskega vidika, tudi gospod Podgoršek, kasneje dobite besedo. Najprej pa gospod Bogovič. Torej, mi se zdaj pogovarjamo, da bi vsi bi želeli povečati lokalno proizvodnjo hrane in samo oskrbo na nek način, ampak vprašanje je kako in mi smo premalo pozornosti posvetili temu, da bi imeli neke močne verige
z neko blagovno, prepoznavno blagovno znamko na koncu. Recimo, nekatere države v Evropi, gospod Bogovič, so temu posvetile veliko več pozornosti, naprimer Italija s svojim močnim zadružništvom, verjetno Estonija, berem tudi, Hrvaška gradi te močne stebre, ampak to ne pomeni, da kmetje niso participirani, da kmetje ne proizvajajo več, verjetno. Povejte, Vino, kako? Ja, mislim, da prehajamo zdaj v to, kako naprej iz te situacije. Glede, kmetijska politika je bila najprej namenjena tem, da prehrani lačno Evropo. In je bila strogo usmerjena v proizvodno in v čim več proizvodne, tudi ukrepi so šli, proizvodno vezani ukrepi. Fischer, avstrijski komisar, je pripeljal podeželje, termin podeželje in pa program razvoja podeželja in podpora podeželju. Sedaj se dodaja še tretji steber, ki je vezan predvsem na ohranjanje okolja. In mi imamo zaradi zemljiškega maksimuma in vseh stvari posestno strukturo, kakršno pač imamo. Se strinjam z doktorjem Kuharjem, da imamo nekje, ne vem, 10.000 proizvodno vezanih, proizvodno usmerjenih kmetij. Od tam naprej pa imamo zdaj eno zagato. Če želimo imeti podeželje, kot ste omenili, doktor Kuhar, ga imamo zato, ker imamo, ne vem, tudi uspešne občine, ker imamo regionalni sklad, ker imamo na osnovi policentričnega razvoja tudi drobno obrt na podeželju. In sam vidim v prihodnje, da bomo morali imeti zelo strukturiran pogled. Eno je usmeritev v teh 10.000 kmetij s poudarkom na teh dosedaj že 4.000 mladih kmetov in stimuliranjem teh mladih kmetov in jim omogočimo, da bodo zaokrožili ta kmetijska gospodarstva, ki bodo proizvodno vezana, da bomo imeli tudi bazno oskrbo. Od tu naprej pa prihaja, tako če hočete, za zdravo podeželje, kakor tudi za okolje, pa na vrsto te srednje velike in pa male kmetije. In te pa rabijo zdaj te pristope, ki so se pokazali kot možni tudi v koronavirusu, to spletna prodaja, kratke verige in tu mislim, da je z kvalitetnimi dopolnilnimi dejavnostmi, povezavi s turizmom, kar nekaj prostora, da lahko marsikatera kmetija ostane. Sam v konceptu pametnih vasi dodajam tudi ostale storitve na podeželju, skrb za ostarele, potem mobilnost na podeželju, energetika na podeželju in če bomo iskali v konkurenčnosti, v proizvodni in v sami kmetijski proizvodni posebenost podeželja, se bo zgodilo to, kar se je zgodilo v Slavoniji, kjer 20-30 hektarske poljedelske kmetije niso več dovolj za preživetje. In tu mislim, da imamo veliki izziv, po eni strani narediti tudi z blagovnimi znamkami možnost, da bo to naše mleko kvalitetno čim bolje prodano, če hočete tudi po teh verigah v veliki, večji proizvodni, od tam naprej pa v povezavi z dopolnilnimi dejavnosti, turizmom, veliko prostora za te manjše kmetije. In sam mislim, da je tudi se pokazal poseljeno podeželje kot tisto robustno, odporno, zakaj je Slovenija tako dobro prešla iz krize ven. Tako da jaz mislim, da pa se postrinja z Brankom Ravnikom, da v zelenjavi, če bomo mi imeli konkuriranje za tistimi, za katere delajo migranti na Sardiniji pa na Siciliji, bomo imeli velike probleme. Ključno pa je v tej zadevi, kako se pa odgovorno organizirati in po vertikali, če hočete, tudi s trgovinskimi verigami, da ne bo to samo marketinški trik lokalno, ampak da bodo, ne vem, konec januarja podobno, kot so v teh organiziranih državah za zelenjavo, dogovorjeni dogovori in se na teden natančno planira, kdaj bo proizvodna, po kakšni približni ceni. Se pravi, več plastne ta razvoj slovenskega kmetijstva, tudi sam vidim 10-15 tisoč kmetij, ki bodo zagotavljale večino produkta, na ostalih kmetijah pa bomo sledili delno tudi to samooskrbni del, ki je tudi pomemben za svoj krog, bližino, družino, okolico in pa od tu naprej pa potem tudi še te manjše kmetije, ki bodo tudi lažje dosegale te cilje, ki bo v strateškem načrtu razvoja kmetijstva potrebno povezati tudi z ohranjenjem okolja in nekih ekosocialnih storitev, ki tudi kmetijstvo upravlja. Hvala, gospod Bogovič. Zdaj moram prebrati še tudi, precej zanimivo je tukaj v klepetalnici,
Recimo, Peter Pribožič pravi, če slovenska predelovalna industrija ni pripravljena svojo dejavnost v osnovi usmeriti na pridelke slovenskega izvora in svojo dejavnost gradijo na poceni surovinah pripeljanih iz vseh koncev sveta z vprašljivo kvaliteto in vprašljivim izvorom, potem to ni prava pot. To je samo, se pridružuje pač tej razpravi. Drugače pa, gospod Podgoršek, ste vi na vrsti. Vaše razmišljanje in skratka, morda še moje podvprašanje, ali v prihodnje kmetijsko ministrstvo namerava v teh svojih strateških dokumentih v pripravi nacionalne strategije in podobno bolj tudi konkretnih operativnih programih dati več pozornosti ne samo kmetom, vsekakor tudi po podeželju, ampak tudi okolju, dobrobiti živali in podobno. Ja, hvala lepa, vprašanje je izrazito aktualno in tudi zelo na mestu. Tudi sam se ne bi loteval več vprašanja glede same definicije samooskrbe, ampak samo nasredno z gospodom Bogovičem, evropskim poslancem, ki je začel svoj nagovor v drugem delu z datumom 10.3. In tudi danes lahko v Sloveniji govorimo, še enkrat ponavljam, da smo išli iz krize dokaj ugodno, nismo imeli nobenih zastav v prenosu, v prevozu hrane. Ko pa smo imeli na mizi sredi marca povsem drugačen scenarij, ko smo odštevali dneve, odkje dobiti sojo za slovenski sektor, torej beljakovinsko komponento kot krmo za perutninski sektor, živinorejski sektor, sicer nasploh, ko smo prišli do 4 dni še zalog v Sloveniji, takrat je bilo vredno to vprašanje povsem drugačno. Ampak kot rečeno, se ne bi letel, ne bi polemiziral okrog tega pojma. Pomembno pa je, da vendar zagotavljamo prehransko, na nek način dovolj hrane za Slovence, za Slovenke, da v nobenem primeru tega pomankanja ne bi smeli občutiti. In z tega zornega kota smo tudi vse ukrepe peljali v tej smeri in tudi spremljali dnevno vse tokove v Sloveniji in tudi v sosednjih državah, da smo vendar lahko predvidevali morebitne težave oziroma tudi že na koncu rešitve, tudi za beljakovinsko komponento, o kateri sem že začel. Ko pa pogledamo, kako naprej, tukaj je verjetno tista ključna točka preloma, ki jo bomo morali vsi skupaj, tako politika, kot vse nevladne organizacije, kot vsi raziskovalci verjetno skupaj razvijati v samo prihodnost razvoja slovenskega kmetijstva in tudi slovenskega podeželja. Ne bomo že Evropa naslavila k temu, da bomo morali vse več pozornosti nameniti tudi okoljskim vsebinam, dobrobiti živali. V končni fazi podnebne spremembe so tukaj, rezultate žanimo v tem delu, da imamo v 5 letih 4 pozebe v sadjarstvu, vmes ena dobra sezona, da imamo vse več težav z sušami, tudi letošnja pomlad je bila izrazito suša, pridelki pri ječmenu bodo zagotovo slabši, prvi odkos bo slabši, kot bi sicer bil. Zato nas tukaj čakajo tudi v tem programskem obdobju, predvsem pa v naslednjem programskem obdobju, nas čakajo izzivi v še močnejšo podporo z ukrepi, finančnimi ukrepi v smeri večje odpornosti slovenskega kmetijstva. Tako na podnebne spremembe, ko bomo morali odgovarjati z namakalnimi sistemi, mrežami proti toči, proti pozebnimi zaščitami, uporabi geotermije za ogrevanje rastlinjakov. V tem trenutku se v Sloveniji že kažejo veliki presežki sveže solate slovenskega porekla, ob dejstvu, da je po predenem mesem praktično skoraj da ni bilo oziroma je bilo zelo malo. In te sezone moramo podaljšati. Moramo delati investicije v živilsko-predelovalnem sektorju. In moramo vendar tudi ta sektor ukrepiti do te mere, da bo, tudi mi si želimo, čim več hrane slovenskega porekla prišlo na police, ampak tudi porekla od slovenskih kmetij. Moramo delati vse več na zbirnih centrih, na skladiščnih kapacitetah. Tudi tukaj imamo v tem trenutku, ko govorimo o nekaterih ukrepih, tako imenovanega kriznega skladiščanja v mlečnem sektorju, imamo kar malo težav, ker imamo skladiščnih kapacitet. Torej, Evropa ponuja sredstva, ukrep je dovoljen, moramo biti iskreni, tudi skladiščne kapacitete smo najdli, ampak je bil za ta namen potreben zelo velik napor, da bi lahko te ukrepe na koncu tudi dejansko izvajali.
Čaka nas nedvomno razvoj tehnologij, prenos tehnologij na kmetijska gospodarstva, prepoznavanje in sodelovanje, oblikovanje verig. V tem trenutku lahko trdimo to, da tudi v času krize so verige delovale, tiste, ki so bile vzpostavljene. In to nas opogumlja, da moramo v ta del vlagati vse svoje napore, da bomo, ko govorimo o verigah, od kmeta, živilsko predelovalnega sektorja, zadruge, kot omenjenega člena, do trgovine. In tudi ta tako imenovani mesec slovenskega mleka na trgovskih policah v mesecu maju dokazuje, da smo se sposobni dogovoriti, da smo sposobni najdeti skupne interese in da verige lahko delujejo. In ta kriza nas bo zagotovo, nas je zagotovo naučila, da se to sodelovanje v končni fazi splača. In tudi, ko smo imeli v času največje krize, velike težave, ali pa relativno velike težave pri prodaji nekaterih izdelkov, nekaterih pridelkov ali, če hoče, tudi živali iz kmetije, ne, smo na koncu ugotovili, da imamo problem predvsem s tistimi, ki so samostojni, samostojni ponudniki, ki niso povezani v verige. Medtem ko pogodbe so se tudi v času največje krize izpolnjevale. Naj zaključim, vemo, da nas čaka tudi pomladitev lastnikov, nosilcev kmetijskih gospodarstv. Pa ne zato, se strinjam z dr. Kuharjem, pa ne zato, ker bi s tem na prvo žogo vplivali na samo predelavo hrane. Vplivamo pa s to pomladitvijo nedvomno na večjo inovativnost teh mladih lastnikov, na povečanje konkurenčnosti, na digitalizacijo, na boljši prenos znanja, na nove tehnologije in na teh kmetijskih gospodarstvih. In zato si želimo tudi v tem delu, v naslednjem programskem obdobju, delati še bolj intenzivno. Hvala lepa. Zdaj bo treba iti seveda konkretnim ukrepom od vseh teh strateških usmeritev, kar kmalu že. Drugače pa, gospod Ravnik, me zanima, zaradi strožje okoljske zakonodaje smo bili priča protestom kmetov zlasti v Nemčiji, potem se je spodbudil kontraučinek protesti okoljskih aktivistov. No, v Sloveniji pa kmetje v veliki meri že zdaj delate pod tako ostrimi pogoji kmetovanja, kot se šele napoveduje za Evropsko unijo. Zdaj smo nekako že v zaključni fazi tega današnjega pogovora, tako da mogoče ta poudarek, je to prednost, na kateri bi lahko v prihodnje gradili naše kmetijstvo, prepoznavnost naših živilskih izdelkov? Ja, mogoče samo še besedo na prejšnjo temo, res čisto na kratko. Glejte, Državni zbor je sprejel strategijo razvoja kmetijstva, podeželja oziroma hrane v naslednjem obdobju in tam noter je dost natančno zapisano vse. In vse, kar je treba narediti, je začeti izvajati tisto, kar smo v strategijo zapisali. To pa je trajnostna preskrba z lokalno hrano in v to smer vse aktivnosti. Mi imamo danes tako na nek način individualizirane politike, ki gre vsaka v svojo smer in ne gre in ne k skupnemu cilju. In dejansko je treba pač kot prioriteto postaviti pridelavo hrane in vse ostale, trajnostno pridelavo hrane in vse ostale politike v to smeri. Ker se pa tega tiče, da drži in seveda z posebno skrbjo tudi gledamo zapis te nove strategije od Vil do Vilic, ki prinaša kar resne premike v kmetijski pridelavi, predvsem, ko gre za uporabo fitofarmacevtskih sredstev, uporabo gnojil, seveda pa cel kup drugih mehanizmov. In za nas je seveda, ker trendi v Evropi bodo šli v tej smeri, mi danes imamo pri rabi fitofarmacevtskih sredstev že danes visoko stopnjo standardov v Sloveniji, tudi imamo veliko število kmetij, ki so vključene v okoljske programe, ki spodbujajo manjšo porabo oziroma uporabo sredstev za varstvo rastlin, ki so okolju sprejemljivejši. Tisto, kar je za nas ključno v prihodnje, je, da bodo na razpolago vsa sredstva, ki jih bo industrija v tem trendu razvijala, ker mi smo majhen trg in lahko se nam zgodi, da bodo na našem trgu to draga sredstva, ki jih bo težko dobiti in zato je za nas seveda pomembno, da ko se bodo te politike razvijale, da bo to na razpolago. Podobno je pri trendih, ki grejo v smeri zmanjševanja izgub hranil, tudi tu so naši kmetje že danes v okoljskih programih, ki izboljšujejo, kakovost tal, izboljšujejo
vsebnost hranil, gnoji se na podlagi analiz in že danes recimo na področju antimikrobikov, ki je tudi eno od pomembnih vsebin iz strategije od vil do vilic, smo država z najmanjšim deležem porabe. Torej, mi smo v tem delu nekak dober zgled na področju biodiverzitete prav tako in seveda zdaj je ključno vprašanje, ali in kako bo to vključeno potem v ukrepe kmetijske politike, ali ne bomo tukaj kot država bolj papeški od papeža in bomo uvajali neke dodatne administrativne in druge omejitve, ki bodo na nek način kmetijstvo še v dodaten krč peljale in manjšo konkurenčnost, ali bomo to sprejeli kot izziv in priložnost, seveda temu bodo morali pa slediti tudi sredstva in jaz pričakujem, da se bo v pogajanjih država, seveda, da bo država zagovarjala drugačen ključ delitve. A ne? Če bo po novi strategiji za biodiverziteto večji poudarek dan temu, da bo potrebno z večjo mero aktivnosti posegati na območja Natura oziroma, da bodo bolj zavezujoči ukrepi na teh območjih, seveda pričakujemo drugačen delež delitve, kot smo ga sicer deležni v običajnih odstotkih, ko se sredstva delijo. Slovenija v tem primeru je dober zgled in pričakujemo v proračunu tudi več sredstev, da te dobre zglede podpremo. Hvala, gospod Ravnik. Gospod Kuhar, v vaši zaključni misli me zanima, kako ukrepati za krepitev kmetijstva in celotnega sistema prehranske oskrbe, da bo odporno tudi na morebitne prihodne krize, podnebne, socialne, ekonomske, zdravstvene. Ja. Super razprava, bila res zanimiva. Jaz mislim, da je glavna stvar, ki si v Sloveniji mora prvošiti, je konceptualni preskok 20 let v diskurzu, političnem diskurzu, ukvarjan s kmetijstvom, pač moramo narediti ta korak naprej. Kmetijstvo, mislim, politike, ki se ukvarjajo s kmetijstvom, so zelo kompleksne, od, smo že danes rekli, od ekonomske, socialne, okoljske, ne nazadnje kulturne, zgodovinske, prostorske, skratka vse to se meša, ne. In prvo sporočilo je to, da je treba se tudi naliti čistega vina, državna uprava na področju kompetenc, znanja, napredovanja zaostala, vključno z nami znanstveniki na vseh področjih. Mi moramo vedeti, da drvi kmetijstvo in celotni oskrbni sistemi s hrano, kar se tiče kompetenc, znanja, inteligence, izrazito hitro naprej, mi smo pa naročni, mi imamo ročno zategnjeno in se vrtimo z enimi všečnimi populističnimi konstrukti, kot je samo skrba na mestu in seveda zato ne preseneča dejstvo, da seveda padamo na ključnih teh ekonomskih karakteristikah. Zdaj, ena stvar, ki je nismo omenili, pa je pomembna, če želimo natančno politiko upravljati in tega si tudi v Sloveniji ne prevošimo. Mi imamo natančnih podatkovnih baz o stanju na kmetijstvu. Mi nimamo podatkov o kmetijah, 70 tisoč govorijo politiki, da jih je, mi pa nimamo osnovnih podatkov o ekonomskem stanju. Kako boš ti delal natančno politiko, ocenjeval, kakšno je stanje na kmetijah, na posameznih objektih, če nimaš nobenega podatka? Kratka, to je stvar, ki jo ravno tako 20 let izpostavljamo, podatkovne baze, analiza. Politike v sodobnem svetu temeljijo na faktih, na podatkih, ne pa na izjava gromovnikov in agresivnih individualistov, ki jih seveda zanima lastna korist, ne pa korist sektorja. Zdaj pa naprej, skratka, naslednji korak pa je v svetu je tudi še zelo malo, v razvitem delu sveta je zelo malo ministrstev, ki govori o kmetijstvu, večina ministrstev in politične intervencije je usmerjena v oskrbni sistem živili, se pravi, govorimo o strnjenem, koherentnem, enoznačnem sistemu pridelovalcev surovin, kmetijske surovine večinoma niso užitne, večina kmetov proizvaja nekaj, kar je treba proizvesti v sodobnem svetu, zdaj, če gremo v podsaharsko Afriko, je to drugače, ampak v razvite Evropi je večina kmetov, ki proizvaja, je odvisna od dobre povezave z odkupovalci in to se je tudi pokazalo. Kmete v Sloveniji, ki so imeli pogodbe z sistemi, ki so pogodbeni, dolgoročni, pošteni, uravnoteženi odnosi na ekonomskih osnovah, tam ni bilo težav, težave so pa bile marsikje drugi. Skratka, mi moramo začeti razumeti, da kmetijstvo je tako kot proizvodna pločevine v avtomobilski industriji. Ne?
Če mi želimo pospešiti proizvodnjo avtomobilov, ne bomo govorili o pločevinarstvu in valjanju pločevin, pa govorimo o globalnih oskrbnih verigah, ki omogočajo, da se naredi en sodoben avtomobil. Živilska industrija ali pa proizvodna hrane se v ničemer ne razlikuje od tega. Je splet enih zelo zapletenih odnosov na osnovi ekonomije, na osnovi preferenc, razumevanja kompleksnih tehnoloških procesov in na koncu se znajde na polici živilo, ki mora biti konkurenčno, mora biti všečno, mi lahko flancamo karkoli že hočemo v tem kvorumu. Poglejmo si malo, kaj se dogaja na makroekonomskih bilancah, poglejmo, kaj je na policah in nam bo jasno, da je očitno potrebno spremeniti kompas, smer, razumevanje, politične konstrukte v ozadju in pač posodobiti pogled, če želimo, da ekonomija v kmetijstvu še sploh obstaja, da bomo na področju, če želite, hrane, konkurenčen ponudnik in da bomo Slovenci lahko proizvajali hrano zase in čim več tega spravili tudi na police, kjer pa ne pozabimo, bitka je neizmerna, neizmerna bitka na policah in to vrstno flancanje je seveda tem konkurenčnim mednarodnim dobaviteljem zelo koristi, a ne mi govorimo o nerelevantnih stvarih, oni pa šleperji, tovornjaki masovne količine hrane pripeljajo tudi v Slovenijo in ena izmed stvari je seveda, kako regulirati trgovino, oglaševanje trgovinskem sektorju, ki Slovenijo okupirala, mi smo izrazito okupirani strani trgovine in to je ključna stvar tudi za naprej. Skratka, korak 30 let naprej v konceptu razumevanja politike, v razvojnem modelu, v ciljih, podatkovno poglobljeno razumevanje kmetijstva, živilske industrije in fact-based policy, ne pa politika na področju populizma in nekih gromovnikov, ki so doslej v bistvu ugrabili pogosto tudi kmetijsko ministrstva, politiko in tako naprej. Hvala lepa, dr. Kuhar. No, zdaj smo že kar pri koncu. Čisto na kratko bi prosila še zadnjo besedo, gospod Bogovič, kako bi morala Evropa in z njo Slovenija izkoristiti koronsko krizo za prenovljeno kmetijsko politiko, da nekako presežemo to, da gremo res naprej v bolj digitalizirano, bolj sodobno kmetijstvo. Kot sem že dejal, ne, kriza je marsikaj pokazala, kot sem že dejal, področje spletne trgovine je zaživelo na številnih področjih in marsikdo, ki prej ni bil tako več tega ali kot potrošnik ali kot predlovalec, ponudnik, se je vključil v ta sistem. Tako da to je ena od priložnosti. Generalno pa, kot so osnovne usmeritve kmetijske politike, na eni strani znanje izboljšati samo proizvodno, v tej klepetalnici tudi bilo govor o zemljiških operacijah, ki so v Sloveniji še vedno nujno potrebne, tako da ti ukrepi komasacije, namakanja, izgradnja te osnovne infrastrukture predelovalne, kot so rastlinjaki, termalna energija, povezavi z zelenjavarstvom, so predpogoj. Predpogoj so tudi potem infrastruktura naprej za pakiranje, sortiranje. V našem koncu sem bil župan, ko smo zgradili 300 hektarov namakalnih sistemov v Krki in sedaj se recimo ta zelenjava organizirano je pojavljala na trgu in je tudi več ali manj šla preko enega od teh trgovskih centrov. Sam mislim, da nujno rabimo tudi te centre, kjer bi v bistvu neke vele tržnice tudi teh slovenskih produktov lahko ponudili v velikih slovenskih mestih na razpolago gostinstvu, potrošniku in da imamo tudi ta direktnejši pristop. Nujno imeti blagovne znamke, v ozadju pa organiziranega pridelovalca in to, kaj je bilo rečeno, po vertikali vse do trgovine dogovorjene odnose. Teh samostojnih izletov pri tako občutljivi proizvodni, kot je na primer solata, je, bo več hočemo ali nočemo obsojeno na propad na dolgi rok. Mislim, da je zelo pomembno tudi ta diverzifikacija na podeželju. Sam zelo stavim na to, da si ne smemo zatiskati oči, da je v kmetijski proizvodni dovolj delovnih mest, da bi bilo podeželje poseljeno. Zato še moramo kar skupaj z ostalimi ukrepi, tudi evropskimi, pa tudi državnimi, podpirati to decentralizirano Slovenijo. Tudi to je treba podpirati, sicer bo centralizacija in mislim, da bomo imeli lepšo državo. Kar se tiče, pa to danes nismo toliko o tem govorili, pa so ta pričakovanja zahteve, ki so povezane bodi si s spreminjanjem prehranskih navad, bodi si z odnosom do okolja, zahtevajo čim več takšnih debat, kot je današnja, in pa nekega konsenza dogovora v družbi.
Ne na zadnje bomo se kot pridelovalci, potrošniki morali razumeti, spostaviti neko večjo stopno zaupanja, kot je bilo v preteklosti in bomo potem tudi lažje prosperirali na trgu. Upam pa tudi, da se naša kupna moč dvigne, Avstrija kot tista država, ki ima že zdaj četrtino kmetijske proizvodne v ekološko pridelane, ima tudi bistveno večjo kupno moč. Zato imajo možnost plasmaja teh produktov, po drugi strani se nam pa dogaja tudi to, da nam poberejo, če hoče, najboljše meso, mi pa potem dobimo meso vprašljive kvalitete nazaj preko trgovskih verig. Tako da na številnih področjih nas čaka cela vrsta izzivov, mislim, da jih evropska kmetijska politika dobro zajema in kot sem že prej dejal, od tiste bazne skrbi samo za dovolj hrane in kvalitetne varne hrane, prehajamo na, iz podeželja, sedaj še na skrb za okolje in v tej takšni posesni strukturi, kot jo imamo mi, ki je neugodna za ta prvi konkurenčni boj na tem velikem trgu, pa moramo mogoče iskati naše priložnosti v tem, kako bomo odgovorili na te izzive na področju okolja, predvsem pa tudi z produkti više kvalitete, z direktnimi prodajami, povezavi s turizmom, zvabili v to zeleno destinacijo, ki jo dela kmetijstvo, predvsem tiste, ki bodo nam tudi te produkte bolje plačali, kot jih lahko prodamo v trgovskih centrih. Hvala lepa. Zdaj bomo morali zaključiti razpravo, čeprav bi lahko govorili o tem še in še. Hvala, s tem smo končali. V razpravi smo lahko znova ugotovili, kako kompleksen je sektor pridelave hrane in kako velik pomen ima na trgu s hrano domači potrošnik. Najlepša hvala vsem sodelujočim, Francu Bogoviču, Jožetu Podgoršku, Branku Ravniku, Alešu Kuharju. Hvala tudi pisarni Evropskega parlamenta v Sloveniji, torej organizatorjem cikla spletnih razprav, skozi katere nekako tudi našim državljanom približamo evropsko politiko in njen vpliv v naši domači realnosti. V tem okviru bo vroča tudi spletna razprava o tem, kako Evropa v krizi pomaga podjetnikom, predvidena za prihodnji petek. Za danes pa najlepša hvala vsem prisotnim in lep dan še naprej. Nasvidenje. Hvala, nasvidenje. Hvala lepa, nasvidenje.